Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, danes na terenu in sicer v čudovitem delu Maribora, ki ga poznamo kot Malečnik. To je seveda čudovit kraj, ki ga je po novem preseka tudi avtocesta in prav to naj bi bil največji kamen spotike ta trenutek, sploh za ljudi oziroma prebivalce Malečnika, združene v civilno iniciativo za večjo kvaliteto življenja v Malečniku, ki pravi, da je prav ta avtocesta ta, ki je to kvaliteto znižala pod vsako kritiko in zato je z mano predstavnik te iniciative, gospod Pujčič. Gospod Pujčič, dober dan. Dober dan, ne čujem, zaradi tega hrupa nič. No, dajte, gospod Pujčič, se pa se nič ne sliši, tu je gost, gozdne živali, ptice. Ja, bote videli, se, kaj bote pozorni, ker jaz sem čist nor, že sploh nič ne čujem. Ve. No, dobro, gospod Pujčič, dajte povedati, prosim, kaj je zdaj problem in kakve so pravzaprav vaše zahteve? Čute, moje potrebe vas zaenkrat nič zanima, ne zanima, zato ker... Moje potrebe nima nič s tem. Gospod Pujčič, samo malo, ni treba pred mano igrati, ni to zdaj bitka talentov, gospod Pujčič, jaz vem, da vi slišite, dajte, no. Ja, dobro, imam zdaj svoje moči pa svoj sluh napel, koliko bo šlo, ne, ampak vi morate vedeti, jaz sem tu vse poškodovano, že, od tega. Na kovalce, kladivo, to me je vse obrabljeno, že, nut. Aha, verjamem, dobro, dajte povedati, no, zdaj. Problem je zaradi tega 24-urnega neznosnega hrupa, ki se pojavlja zaradi tega novega mosta tu. To je v Mariboru problem številka ena. Ne vem, če je ravno to problem številka ena, gospod Pujčič. Ja, je. In druga stvar, kaj je, mi zahtevamo ograjo višjo. Mi zahtevamo 4-metrsko betonsko ograjo, od konca tunela do konca mosta. Poleg tega zahtevamo, da toto diletacijo popravijo, ker to po noči, toti enakomerni hrup, ko kamioni vozijo prek, to je šele neznosno. Čujete, zdaj vi to? Čujete? Gospod Pujčič, jaz ne slišim absolutno nič. Pa poslušajte, no! Poleg tega, da nem niti začel menjati svetlobnega onesnaževanja, pa izpušni plini. Čute, mi imamo vse zadušili tu. Mi smo zadušili sredi Malečnika. Hvala lepa, gospod Pujčič, no, na drugi strani pa je z nami tudi tukaj na samem ogledu tega objekta gospod Zorman iz Darsa. Gospod Zorman, dober dan. Čute, kaj me lahko vidi, kako bolj pametno stvar klica, ali jaz imam gužbo. Sada jaz ne bom totih bolnikov tu prenašati. Kaj bi radi vi, Pujčič? Da vam damo v filc mostnot, da ga filc, da bo kot detek mraz gledal. Most, ko most, tako v tojini, kaj te vi govorite? Sploh nobenega hrupa ni. Lepo vas prosim. So potrebno dokumentacijo smo dobili, kaj zdaj po novem se v naši državi še noben srat ne smije brez da bi koga kaj vprašal. Pa čujte, lepo prosim, to je za splošno dobro. Se pa most smo dvignili gor, kip, kak? Kak vas most? Vedete, koliko je mostov, pa nobenega ne moti. Dajte, lepo prosim. No. Pa tu ni nobenega hrupa, tu lubadara, čuješ? Ne, čujete, poslušajte zdaj, čujete to? Pa gospod Pujčič, če se nič ne sliši. Kaj pa je zdaj to zadi? To je kosilnica, gospod Pujčič. Vi lahko imenujete, kako hočete, ampak tudi to gre prek, ne, in to je... To je vas sosed, gospod Pujčič, pogledajte ga, če tam kosi. Poleg tega pa izpušni plini, čujte, Pujčič, to gre gor v luft, ne. Tako da mimo vas izpušni plini absolutno ne prijejo, če tudi bi bili. Opa, tu pa smo malo manjkali mi, ne, pri fiziki. Oziroma ne poznamo razmer, ker tu v kanalu pa stara struga pa to vse skup tu prihaja do tako imenovane inverzije do mešanja O2-ja, ne. Tu te vetri, ko pihajo, dojtlačijo pa... Vete, kaj bo kdo kaj spil, jaz plačem ene rundu pa grem. Ja, vredno. Hvala lepa, gospod Pujčič, veliko sreče. Nič veliko sreče. Prvo, kaj je v planu, da bomo zaprli dol most. Druga stvar, če pa to ne bo ratalo, imamo pa mi še par detonatorov tudi. Pa... Pujčič, zdaj ne. Torej, dragi dame in gospodje, ko slišite, to bo še napeto, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.